Dobro večer in lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Pred dnevi je v Šmartnem pri Litiji odprla vrata nova trgovina kmetijsko-gozdarske zadruge Litija Dom Market Šmartno. Zgrajena je bila z lastnimi sredstvi, v njej pa bodo kupci lahko izbirali med pisano paleto izdelkov za dom in njegovo okolico. Leži ob šmarski obvoznici, kar je zagotovo prednost, odprta pa je bila ravno ob pravem času pred začetkom kmetijske in vrtičkarske sezone. Ja, res je težko pričakovana od turitev oziroma odprtje te novega dom marketa v Šmartnem. Je za zadrugo pravzaprav kar velik zalogaj. Glede na to, da smo brez kreditov z lastnimi sredstvi pri varčevanju iz preteklih let gradili to trgovino, seveda sredstva so tudi od prodaje delnic ljubljanskih mlekarn, ki upam, da smo jih v to trgovino dobro unovčili. Trgovina je bila za Šmartno neobhodno potrebna, glede na to, da se je pred leti Šmartno odselil s tehnično trgovino Jernej. Je bilo tu čutiti zelo veliko pomankanje na tem tehničnem področju in področju kmetijskega repromaterijala, vključno z semeni, vrtninami in tako naprej. Investicija je za našo zadrugo kar velik zalogaj, se je skupaj z nakupom zemljišč in zdaj tudi zunanjo ureditvijo bo skupna investicija tam nekje okrog 850 tisoč evrov. Kmetijska gozdarska zadruga Litija ima v Šmartnu svojo živilsko trgovino. Tudi v sklopu te trgovine je bil že doslej nekaj manjših asortimentov tega bolj vrtnarskega materijala. Seveda z tem novim objektom pa smo zdaj pridobili tudi več te tehničnega materijala, tako za dom, kot za, tudi za ostale, za hobi, program tudi in tako naprej. Ne samo za kmetijstvo, tudi za druge, bolj interese vzdrževanja doma in okolice. Očitno je pomladni čas primeren za odpiranje novih prodajaln, saj je bila danes tudi v Litiji v medgeneracijskem središču Šmelc otvoritev specializirane prodajalne z medicinskimi pripomočki Bele štacune družbe To sama izvira pri Domžalah. To sama deluje že več kot 90 let, nastala pa je iz majhne izdelovalnice vate in obvez. Danes je svojimi artikli prisotna v bolnišnicah, ambulantah, lekarnah, na policah trgovin in v toaletni torbici vsake ženske. Ja, več razlogov je za to odločitev. Namreč, ko smo začeli širiti verigico naših belih štacunc, smo nekako zanalizirali področje Slovenije, kje obstajajo potrebe za to. In ta regija je definitivno bila med identificiranimi. Potem smo pa prepustili se nekako, ko bom rekla, času in iskali pravo priložnost. Ne, ko smo našli to lokacijo, smo verjeli, da je to tisto čisto pravo, kar v resnici rabimo za našo belo štacunco, zaradi tega, ker veliko krat poudarjamo, da so naši izdelki namenjeni vsem generacijam. In ta stavba tako lepo povezuje vse generacije, da bi že zelo, zelo težko najdel bolj ustrezno stavbo, ki to povezuje. Ne? Na eni strani imamo vrtec, imamo glasbeno šolo, tukaj na tem istem vhodu je socialno-varstveni zavod, to se pravi nekako neka lepa povezava vseh generacij. Kaj vse boste ponujali v beli štacuni? V belih štacuncah, če hočete opisati z eno besedo izdelke, ki jih to sama proizvaja, jih lahko opišete samo z eno besedo in to je nega. Pa ne bo to intimna nega, zdravstvena nega, osebna nega, skratka, vsi izdelki, ki jih proizvajamo, so namenjeni negi. Tako tudi v naših trgovincah ponujamo izdelke za nego in to zdravo, naravno nego za vse generacije. To pomeni, da imamo lep asortiman za nego dojenčka in za mamico v času, ko ima dojenčka. Imamo kompleten asortiman za nego ženske v vseh njenih življenjskih obdobjih, od najstnice do potem, ko je malo manj najstnica. Imamo izdelke za nego bolnika, ne glede na to, kakšne težave se nam
napovedujejo zdravja. Imamo izdelke za njegov hišnih ljubljenčkov, ker se veste, kako je življenjski cikel. Ne? Najprej smo dojenček, pa smo odvisni od mamice, potem postavljamo najstniki, imamo svoje potrebe, potem iz najstnikov zrastemo v odraslo osebo, ustvarjamo svojo družino, imamo potem svojega totka. Z otroci velikrat pride že potreba po kakšnem hišnem ljubljenčku, če pa ne z otroci, pa potem, ko otroci grejo, zato da zapolnijo ta naš prostor. In tako so v našem asortimanu vsi izdelki za vse te generacije, vključno s hišnimi ljubljenčki. Za tiste, ki pa ne marajo hišnih ljubljenčkov, imamo pa tudi izdelke za njegov vrta in pa tiste, ki imajo rajši rožice. Iz meseca v mesec bo objekt bolj poven. Mislim, da je zdaj predvsem samo še prostori VDC-ja in pa oskrbovanih stanovanj, tisti, ki še niso zasedeni, dejansko dobiva svojo polno podobo. Veseli me tudi to, da je prišlo v tem prostoru, ki je bil namenjen za lekarno, do zelo, bi rekel, podobne vsebine programa. Mi še vedno upamo, da bomo prišli kdaj tudi do lekarne, vendar najbolj pomembno je, da zasledujemo, bi rekel, en cilj, ki je bil ob začetku tudi postavljen. Jutri bo minilo 211 let od rojstva velikega danskega pravljičarja Hansa Christiana Andersena, katerega se svetovna javnost spominja z dogodkom Mednarodni dan knjige za otroke. Tako bodo številne knjižnice na tujem pripravile posebne prireditve za najmlajše, na katerih bodo poleg branja Andersenovih pravljic doživeli še marsikaj. Tako bo tudi v knjižnici Litija. 2. april je Mednarodni dan mladinske književnosti, rojstni dan velikega pravličarja Andersena. In knjižnice se vedno spogledujemo s svojimi bravci, z najmlajšimi pa sploh, ker bi jih radi navdušili za knjige. In to najlažje storimo s pravljicami, ki so čudovito orodje, ki ga je domislil in uporabljal že sam veliki pravličar. Knjižnica Litija letos vabi na Andersenov zajtrk. Ta dan bo v soboto. Dobimo se seveda ob pravljici in ker ob pravljici služi oziroma pravljico je pametno tudi s čim podkrepiti. Seveda, če gre to za dopoldan, bomo postregli s čajem in roglički. In kaj še pritiče ob zajtrku, ne bomo vsega izdali. Pravličarka Tatjana se bo gotovo spomnila česa prijetnega, morda bo posegla po vsebini iz letečega kovčka, morda bo prišla kot mala morska deklica, kdo ve. Pustimo se presenetiti. Dobimo se v knjižnici ob 10. uri.